Letos so mavrično ribico dobili kar 404 otroci. Pika poka. V tem zgodbici se gleda, da pika poka ima 7 pik. Jaz sem vesela, ker pa pridem sem. Bralna značka Mavrična ribica otroke spodbuja k branju in spoznavanju literature vse od leta 1992. Vse od začetka je število bralcev nenehno raslo, tako so do danes podelili že več kot 5000 mavričnih ribic. Ta projekt je bil pravzaprav zato, da se otrok znebi treme, da upa nekje v enem drugem ambientu tudi obnavljati zgodbo in seveda, da doma starše pocuka, preberte mi zgodbo, da jo grem v knjižnico povedati. Pomena spodbujanja bralne kulture med najmlajšimi se zavedajo tudi starši. Jaz v bistvu kot starše zelo podpiram predvsem v tej fazi, ker se mi zdi, da je ta bralna kultura med mladimi oziroma potrebno jo je podpirati. Ja, predvsem to, da se do otroci spoznavajo knjigo, slovensko pravljice, čim bolj zgodaj, ne, brat. Sicer ti so še moje, sicer še malo bolj mehna, ampak po slikah spoznati zgodbo. Trenutno se, kljub vse večjemu informacijskemu in multimedijskemu napredku, kot kaže zapisano besedo, še ni bati.